Ja, veliko je bilo storjenega, predvsem na tradicionalnih prireditvah, ki so se začele lani v mesecu marcu, in sicer to je bil Fašing Dobova, 13. mednarodni karneval. Vse predhodne aktivnosti smo pa začeli takoj po novem letu, se pravi januar, februar in začetek marca je bil posvečen Fašinko, izpeljavi mednarodnega pustnega karnevala Fašing Dobova. In pa naprej so stvari potekale z mladinskimi delavnicami. Konec marca smo pripravili prvo tako veliko nočno delavnico, potem smo nadaljevali tudi s čistilnimi akcijami, pa naprej Moja dežela lepa in gostoljubna, ko smo vsem vasem namenili cvetje za zasaditev javnih površin. Vse vasi smo v mesecu juniju tudi ocenili in podelili dve priznanji v kategoriji manjše in večje vasi. Priznanje pa je bilo podeljeno na svečani seji ob krajevnem prazniku naše krajevne skupnosti Dobova. V juniju smo organizirali tradicionalni kolesarski maraton, ki smo ga izjemoma iz septembrskega termina prestavili lansko leto na junijski in je bil tudi v času praznovanj krajevnega praznika. V poletju smo nadaljevali z aktivnostmi tudi na mednarodnem področju. V mesecu juniju smo se udeležili tudi obrtnega sejma oziroma sejma, ki je bil organiziran ob prazniku občine Brdovec na sosednji Hrvaški. V mesecu juliju je sledila Vrnjačka banja s poletnim karnevalom, kjer je naše barve zastopal gasilski pihalni orkester Loče. V avgustu smo sodelovali na rimskih igrah na Ptuju ter se vrnili kar za nekaj stoletij nazaj v čas Rimljanov. Konec avgusta je bila tudi panonika harmonika, tudi tam smo bili prisotni s promocijskim materialom in pa z nekaj dobrotami na stojnici, dvodnevna prireditev. V septembru smo potem organizirali drugo krompirjado, ki je bila iz junijskega termina prestavljena na septembrski. Udeležilo se je 8 ekip, ki so po svojih izvirnih receptih pripravljale in na svojstven način pripravljale pražen krompir. Popestrila je prireditev samo tudi pešečka Mica, ki nas je malo spomnila, kaj vse nismo oziroma kaj vse smo storili v Dobovskem koncu. V oktobru smo bili tudi na prvem podjetniško oziroma obrtno-kmetijskem sejmu in podjetniškem sejmu v Brežicah v organizaciji občine Brežice. Tudi tu smo se predstavili s promocijskim materialom in pa nekaj dobrotami na stojnici. Konec oktobra je sledila naša tradicionalna prireditev Dobova se predstavi. Tudi izjemoma v športni dvorani Dobova, kajti kulturni dom je bil v fazi adaptacije. Prireditev je lepo uspela, zadovoljni so bili pa tako nastopajoči, ki jih je bilo preko 100 in pa tudi številni obiskovalci. V novembru smo nadaljevali z delavnicami za otroke. Tu smo pripravili še delavnico izdelkov iz Das in Fimo mase, pa adventne venčke in pa zaključili nekako z novoletnimi voščilnicami, okraski in pa konfeti. December je bil pač spet mesec praznovan. Naredili smo en rezime skozi delo v celem letu, se srečali člani upravnega nadzornega odbora in počasnega razsodišča ter že sprejeli določene smernice za delo v letu 2012, kajti Fašinkove aktivnosti oziroma pustne smo morali začeti malo prej, ker je bil pust že v mesecu februarju. Ostalih dejavnosti smo sodelovali tudi z drugimi društvi, nekaterim pomagali tudi pri njihovem delu, predvsem pri izpolnjevanju raznoraznih obrazcev za prijave na razpise in pa pridobivanje dovoljenj in soglasij za prireditve. Konec decembra, sem prej pozabila omeniti, smo sodelovali tudi pri projektu kulturnega društva Zvezda žive jaslice. Tudi to smo jim pomagali predvsem s promocijo njihove prireditve. Drugače pa v kraju sodelujemo tako s krajevno skupnostjo, z osnovno šolo in pa tudi mi drugimi društvi, ki so v Dobovskem koncu številna, na ravni občine se sodelujemo s občinsko turistično zvezo ter zavodi in pa samo občino, ki tudi zelo dobro in pa uspešno, mislim, da sodelujemo oziroma se prijavljamo na njihove razpise.
ter tako pridobimo določen del sredstev za naše delovanje.